Lepo pozdravljeni iz Slovenske filharmonije, drage poslušalke, cenjeni poslušalci. Pred nami je torej drugi koncert iz cikla nedeljskih abonmajskih koncertov, ki potekajo že 21. leto. Do maja se bodo zvrstili še 4 koncerti, na katerih se bodo kot solisti predstavili izvrstni glasbeniki, člani simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija. Tokrat bodo glasbeniki igrali pod vodstvom Andreja Provotorova, ki bo nastopil tudi kot solist. Od leta 2014 je sicer leta 1982 v Rusiji rojen Provotorov član simfoničnega orkestra RTV Slovenija, ki deluje kot namestnik koncertnega mojstra. V teh letih je v Sloveniji aktiven tudi kot solist. Za glasbeni arhiv Radio Televizije je posnel več redko izvajanih virtuoznih skladb, od leta 2017 pa deluje tudi na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani kot asistent profesorja Vasilija Melnikova. Rdeča nit današnjega koncerta je očitna. Letni časi. Tako Benečana Vivaldija kot Argentinca Piazzolo je očarala menjava letnih časov in muzikalnost sprememb njihovega ritma. In prav to je fasciniralo tudi glasbenike simfoničnega orkestra RTV Slovenija, ki se bodo skupaj z violinistom Andrejem Provotorovom uživeli v obeobčutenji letnih časov in poslušalcem odprli nova obzorja s tem zanimivim zlitjem dveh svetov zvena in sloga. Čeprav bi potrebovali kar nekaj iznajdljivosti, da bi potegnili neposredno vzročno vez med barokom in tangom, je jasno vsaj to, da je Astor Piazzolla odraščal ob bohotni mešanici kulturi in glasbe domače Argentine. V mladih letih si je dolgo prizadeval, da bi svoje naravno čutenje argentinske glasbe, predvsem tanga, zatrl z učenjem boljšega kompozicijskega sloga evropske klasične glasbe. Po zaslugi karizmatične mentorice Nadje Bolonže pa je vendarle našel svoje vrstno pot ter ustvaril enkraten opus stalnico v tangu. Nedvomno Vivaldijevo mojstrovino pa izkazujejo njegovi solistični koncerti, od katerih je približno 230 violinskih koncertov. V njih z različnimi tehnikami igranja, natančno artikulacijo in posebnim lokovanjem dosega številne zvočne barne efekte, predušen zvok, pizzicato, sinkopirano lokovanje in tako dalje. Pred izvajalce pa postavlja vedno nove izzive. Med violinskimi koncerti je tudi 12 koncertov iz opusa 8, ki je nastajal med letoma 1700 in 1721. Izšel je okoli leta 1725 s posvetilom češkemu pokrovitelju grofu Vinclu von Moritznu. Opus 8 je nekoliko bahavo naslovljen, preizkus harmonije in invencije. Due cimento dell'armonia e dell'invenzione, pri čemer cimento pomeni ugotavljanje oziroma čiščenje dragocenih kovin. Gre torej za preizkusni kamen vrednosti Vivaldijevega komponiranja. Prvih 7 koncertov opusa nosi programske naslove, poseben vrhunec pa predstavljajo prvi 4 od njih, znameniti letni časi. Vsak od koncertov 4 letnih časov se navezuje na poseben sonet. Izvor sonetov do danes še ni bil pojasnjen, morda jih je napisal celo sam Vivaldi. Posamezne vrstice vsakega soneta se pojavljajo skozi celo partituro in omogočajo nedvoumno sprotno povezovanje programske vsebine in glasbe. Po drugi strani pa svojo vsebino določajo potek in pa razvoj kompozicije. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, člani orkestra so že na odru, prav tako so tudi že uglašeni, tu pa je tudi vodja, danes je to Andrej Provotorov. In pred nami, kot rečeno, so 4 letni časi Antonija Vivaldija. Želimo vam prijetno poslušanje. Thank you.
Thank you.
Aplavz za člane Simfoničnega orkestra, Radio Televizije Slovenija in Andreja Provotorova. Izvedli so cikel štirih koncertov, opus 8, imenovan Štirje letni časi Antonija Vivaldija. Velik aplavz za izvedbo Vivaldijevih štirih letnih časov v dvorani Marjana Kosine. Tule je ponovno na odru tudi Andrej Provotorov. Tako, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, sledi odmor. Čez približno 15 minut vas bomo povabili k spremljanju nadaljevanja drugega koncerta iz cikla Mozartine. V Kozinovi dvorani Slovenske filharmonije bodo zazvenili še štirje letni časi Buenos Airesa Astorja Piazzolle. Zatorej, ostanite v naši družbi. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, znova se oglašamo iz Kozinove dvorane Slovenske filharmonije, kjer poteka drugi abonmajski koncert iz cikla Mozartine 2023. Čez nekaj trenutkov se bo začel drugi del glasbene matineje, ki jo lahko v neposrednem video prenosu spremljate tudi na spletni strani programa Ars ali pa na spletni platformi RTV 365. V katerem bomo torej slišali še štiri letne čase Buenos Airesa Astorja Piazzolle. Piazzolla je formalno strukturo tanga s svojimi eksperimenti prignal do skrajnosti in jo preizkusil v številnih različicah, obenem pa ohranil čustveno intenziteto in ekspresivnost glasbe.
Med skladateljeve najbolj ambiciozne koncertne tango kompozicije sodi delo Las Cuatro Estaciones Portenas, štirje letni časi Buenos Airesa, pri čemer se pridevnik Porteno nanaša na tiste, ki so se rodili v Buenos Airesu. Letni časi so leta 1968 išli v različici za klavir, pozneje pa jih je Piazzolla predelal za svoj ansambel. Svoje koncerte je rad začenjal s katerim od stavkov tega dela. Kasneje so nastale tudi njegove predelave za druge zasedbe. Ob naslovu dela in posameznih stavkov pomislimo na povezave z Vivaldijem, vendar letni časi Piazzolle niso slikoviti na tako programski način, kakor Vivaldijevi koncerti, čeprav je v njih še vedno mogoče prepoznati model beneškega skladatelja. Na svoj način in vse skozi prežit s tangom odslikavajo ekvivalente posameznih evropskih sezon na drugi zemeljski polobli. Tako je na primer buenosaireška pomlad ekvivalent beneški jeseni, buenosaireške poletje pa beneški zimi, pri čemer letni časi v Buenos Airesu nimajo istih značilnosti kakor evropski, temveč je dober zrak argentinske prestolnice gost in prežet s čutnostjo. Obema pa je Piazzolla z letnimi časi namenil poseben poklon temu mestu tanga, ki mu je v istem letu posvetil tudi eno svojih najbolj znanih del, tako imenovani Tango Perito Maria iz Buenos Airesa, v katerem se prepletajo simboli in glasbene oblike tanga. Piazzolla je tudi v letnih časih eksperimentiral z ekspresivnimi disonancami ter z nenadnimi spremembami v tempu, ritmih in tudi razpoloženju. Takole, pred nami je, kot rečeno, delo Astorja Piazzolle, štiri letni časi Buenos Airesa. Simfonični orkester RTV Slovenija nastopa, vodja je Andrej Provotorov. Thank you.
Takole so izvenili štirje letni časi Buenos Airesa Astorja Piazzolle v izvedbi članov simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija pod vodstvom Andreja Provotonova. Res velik aplavz, kot lahko slišite za simfonični orkester Radio Televizije Slovenija in Andreja Provotorova. Po aplavzu so več, bi se lahko morda nadejali še ponovitvi kakšnega stavka iz pravkar odigranega dela. Aplavz še vedno traja in morda bo celo izvabil kakšen dodatek iz članov orkestra, simfoničnega orkestra RTV Slovenija in pa današnjega vodjo, to je bil Andrej Provotorov, ki je zdaj ponovno na odru pred občinstvom v Slovenski filharmoniji. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, spremljali ste oziroma še vedno spremljate prenos drugega koncerta iz cikla Mozartine simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija. Pred nekaj minutami so izveneli štiri letni časi Buenos Airesa Astorja Piazzolle. Vodja simfoničnega orkestra RTV Slovenija je bil danes Andrej Provotorov. Tako, drugi koncert cikla Mozartine simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija je tako končan. K spremljanju neposrednega prenosa tretjega koncerta pa vas znova vabimo 12. februarja. Tokratni neposredni prenos iz dvorane Marjana Kozine v Slovenski filharmoniji smo pripravili glasbeni producent Žiga Stanič, tonska mojstra Miranka Zafura in Sonja Strinar, asistenta Jože Lapi in Gašper Vodlan in specijentka Katarina Radaljec ter Matjaž Ercal in Galna Gode, ki sta skrbela za video prenos. Lep preostanek nedelje vam v imenu vseh želiva glasbena urednica Tina Ogrin in Aleksandar Golja.